Ni vseeno, kdo kje teče. Urednik in producent oddaje VV Faktor, Pojem Požar, je bil eden izmed preko 50 tisoč tekačev, ki so se pred dnevi podali na tek po newyorških ulicah. V živo pa jih je spremljala nepregledna množica 2,5 milijona gledalcev. To je bil že njegov peti maraton v zadnjih dveh letih. Američani pravijo, da gre za največjo dirko na svetu. Naš Bojan pa je bil 31.607. Poglejmo. Nekaj manj kot 50 minut, maten, ampak fantastičen tek, neverjetno. Mojim se še malo zbrdal, da bom opisal, se vidimo v Ljubljani. Ne pozabite, ni vse eno, kdo kje teče. Vse veste, kjer je Bojan, je tudi Požar in ni vse eno, kje kdo teče. To je bila Evrosredozemska 37. oddaja VV Faktor. Pri nas izveste tudi stvari, ki jih v drugih medijih ne. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.